Letos se rojaku niso poklonili v dvorani Semiškega kulturnega centra, pač pa je kulturno društvo Orel pripravilo spletno slovesnost z drobci recitacij iz Krakarjevega bogatega književnega opusa ob glasbeni spremljavi Anastasije in Gašperja Banovca. Srce na tem soncu je sleklo do nagega vso svojo bol. In zdaj, kot otrok na peščini, zida neznansko zbrano zlate gradove iz peska. Lojze Krakar se je rodil 21. februarja 1926 v Semiču. Za pesniško zbirko Nekje tam čisto na robu je prejel Prešernovo nagrado, leta prej pa je že bil prejemnik nagrade Prešernovega sklada. Razpet med Semičem in svetom je vedno poudarjal, da se najbolje počuti ravno v svojem rojstnem kraju med preprostimi ljudmi. V intervjuju z Lobcem je povedal: "Včasih so to še moji najbolj pametni sogovorniki, čeprav nimajo raznih fakultet." Že ves dan sva tu s Chopinom. Kakor dva zanesenjaka se potikava ob mlakah in potratah pokošenih. In on note, jaz vrstice tistih pesmi zapisujem, ki si jih pojo na tujem časih ob večerih ptice. V okviru spletne prireditve so odprli fotografsko razstavo Voranca Vogla, Krakarjevega vnuka, ki v kulturnem centru Semič razstavlja portrete vidnejših slovenskih ustvarjalcev, nastalih pri njegovem delu v časopisni hiši Delo. Upam, da vam bojo fotografije všeč in pa, da nam bojo v teh precej težkih časih za kulturo v inspiracijo, da bomo do različnih kultur ravnali strpno in spoštljivo. Razstava bo v Semiškem kulturnem centru na ogled do 7. aprila.